Ok, zdaj. Ja, šel si drug Windows za to. Ok, a ste spremni za reakcijo? Vsi spalite, like, brati moji. Jaz bom šel sam na hitro pit. Video je dolg, kukar vi ste, fucking 23 minut je ta fucking kreten no lifers. What Ta kreten no lifers je toliko vložil truda, da bom pač naredil reakcijo, vse kaj pa čem, ne. Jaz bom šel sam zdaj si iskati za the pit. Kje si Mika Forehead? Who the fuck je Mika Forehead? Zakaj imaš moderatorja? Sorry, jaz ti ga bom vzel, ker ne vem, kaj je, fora. Ok, čakaj, da grem sam za pit iskat breba. Ok, alo. A se slišimo? Alo. Ej, dej, dej, Ok, požgi. ok. Prijo te ubijam! Pa boli me kurac! Torej, kitar min je eden izmed najbolj bolesnih ljudi, ki sem jih jaz kadarkoli spoznal v življenju. Vse, kar zna, je žaljenje, dretje in pa delati prazne grožnje. V tem videu bom na kratko povedal svoje izkušnje s tem modelom, ki iz nekega razloga tudi dela na UKC-ju, ne vem kako, ampak dela, in pa na kratko opisal njegov propad. Še prej se pa vsi pridružite v moj disk... Ok, sam klet bom ustavil Urbanijo, brat, to ni propad, to je moj come up, tako da fuck you, bitch. Also, Raso, kjeri klošar ta Urbanija, imagine, da 24 minut porabiš za enega človeka, sam da si oglede nabijaš. Pač, realno, to je, realno, to, to ja, pač, brat. Ej, Kitarmin. Hey, you subscribed. Does it feel good? Kitarmin. Ah. Kukaš kurac. Gofi, hvala ti za subscribe. Bodo ekskluzivne vsebine. Naša zgodba se bo začela leta 2019, preden se je začela vsa ta štala s korono, kjer je naš antijunak Kitarmin bil čisto druga oseba. Takrat se je imel za neko inspirational osebo. Njegova prva objava na Facebook je bila ta. Dobrodošli na spletno stran Armina Klokiča. Oh my god, ta tip je dobesedno šel na Facebook. Oh my god, ker loser. A si ga dodal na f... A ga imaš na dan ga na FB-ju? Oh my god, stari. Oh fuck. Jaz ne moram verjeti. Ta tip je naredil cel fucking seminar v meni. Jaz ne moram verjeti, stari. Ne, ne, ne. Jaz ne moram verjeti. Želiš imeti življenje, ki je po tvojo kontrolo in ne obratno? Kolikokrat si probal spremeniti svoje navade, pa ti ni ratalo? A si enostavno utrujen hoditi po starih poteh življenja? Če je tvoj odgovor ja, potem si naletel na pravo stran. Tukaj lahko najdeš vse potrebne informacije za inspiracijo in spremembe svojega življenja. Pol na koncu je še svoj e-mail dal. Če imaš še kakšno dodatno vprašanje, mi ga lahko pošleš na ta mail. Postani pikati@gmail.com. Sem poslal mail na ta naslov in oh my god, ne morem. Nobenega odgovora. Tako v retrospektivi je zelo zanimivo videti, kako je on takrat že pisal v stvarih, ki jih lih kasneje začel on delati. Te objavi so pa sledile še razne druge objave. Poleg tega, da je bil Facebook hippie, je majster še na kori odgovarjal na vprašanja kot fucking life coach. Tukaj lahko vidimo, da je majster odgovarjal na vprašanje, kot so How do you talk to an insane person? Ker pač ita klasika, norc bo vedel, kako se z norcem pogovarjati. How can I gracefully interrupt others and take the opportunity to talk? In veliko drugi še. Zgleda, kakor da je bil včasih ta Armin taka zelo verodostojna, prijazna, zgledana oseba. Model je še celo knjige bral, ne, še to knjigo je rabo fleksa, Alkemista, ki je prebral, ker je ravno dobra knjiga, priporočam. Kakor da je izberem. No, ampak zgleda, da se je sam tako predstavljal, ne, ker pol kasneje boste videli, se je majster čist popolnoma spremenil. On je včasih tudi objavljal videe, v katerih je pač govoril te filozofske teme ali kar kol. In večino videov je zbrisal in se jih ne da najdeti. Jaz sem pa en video dubil. In v tem videu je on govoril o tem, kako so eni ljudje fake, eni pa realni. In on je govoril, mislim, se vem, zelo filozofska tema, ne. In v tem videu je on govoril, kako gre do njemu fake ljudi na živce. Oziroma, zakaj me to razburja? Razburja me, ker to,
da je človek Oh my fake. god, kakšen sem bil stari. Glej to, stari, Meju je v katastrofa. svojem življenju. Model nam je tudi dal navodila, kako prepoznati fake človeka. Fake človeka prepoznaš takoj, ko vidiš, da se ali preveč izraža, ali se preveč smeji, ali... Ne, to spoh... Whatever. Bo zmer bli ja, ono... Ja, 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 ja. Kao... Ne bom, ne se bom pa lih skipal, ono... ne, ne moram se poslušati, ker sam sebi sem kriv za to. Ne, Obnaša tako in Perro to skozi lej zaurit. Sam je res zanimivo videti, kakšen propad je imel Kit Armin. Vse, kar je včasih zavračal, je pol kasnej tudi sam to postal. Vi morate dvojeti, mene ne zanima več niti za lajke, niti za subscriberje, niti za nič. Dan je zelo lep od zuni, moje misli pa niso detalje, če sem gubo 30 followerjev. Dobesedno bi vam lahko pokazal še več kot dve iz primerov, kjer Kit Armin nekaj reče, da je slabo in pol kasnej v življenju je točno to naredil, ampak če bi vse vam kazal, bi bil video že tako predolg. Kako jaz vem, da počnem dobre stvari, je prvo, skrbim za svoje okolje. Drugo, skrbim za svoje zdravje. To je druga stvar. In tretja stvar, skrbim za druge ljudi. Bička ti materna! In tebe in jo bom zaklal! No se meni se zdi, da ste duel point. Zdaj pa je vprašanje sledeče. Kako se je Kit Armin prelevil iz nekega spodobnega mladega človeka v neandertanskega avstralopitka? Drugač, danes ob 18. uri bom naredil svoj prvi stream, tako da pridite gor pa kaj pozdrav. Tak, ej, alo, se... jaz bom call out Urbanio na Discordu danes, majke mi. Ej, chat, danes, ko bo on začel streamat, a je tu danes objavil? Ja, danes je objavil. Ko bo on danes začel streamat ob 18. Majke mi, raidamo mu stream in vsi fucking pišite v Discord call s Kit Arminom. In vsi tako spam, dokar se motherfucker ne bo šel z Discord z mano in se fucking pogovorim s tem motherfuckerem. Prenehal 3. februarja 2020 in je bil vmes razmak 2 leti, kjer nisem mogel nič o njem najdet. Mi je pa uspelo potem dobiti nekaj streamov iz leta 2022, kjer se je videla ta degeneracija Kit Armina. Kar boste tudi opazili je to, da je bil Kit Armin na tej točki blond. In mogoče, čisto slučajno, nisem prepričan, ma to mogoče kaj veze z njegovim mentalnim zdravjem, da bolj kaj blond, bolje je. Je pa tudi pomembno, da na tej točki predstavim novo osebo, ko se bo pojavljala skozi ta video, njegovo punco, oziroma zdaj bivšo punco, Lauro. Ja, se vem, tudi jaz sem jo ekstremno presenečen, ko sem videl, da je taka opica bila sposobna dobiti punco. In se mi pa zdi, da je bila tudi njuna zveza razlog za Kit Arminov downfall. To se je pa zgodilo, ko ga je Laura prvič pustila. Pa še za kontekst, da povem, vse streame, ki bom zdaj pokazal, je Kit Armin predvajal uživo. Model je vso svoje neprimerno obnašanje predvajal v živo. Pa še to mi je bilo zanimivo, moram pokazati, da vidite, s kakšno osebo se ukvarjamo. Klej, zdaj video, kako Kit Armin samega sebe opiše. Jaz sem full len človek, kako bom povedal iskreno. Jaz sem len človek. Jaz ne ra... Dej, kdo je zdaj v Discordu? Aj. Fucking def v sebom, pizda. Rad pospravljam, ne rad pomijem posode, ne rad si kuham, ne rad hodim v službo, ne rad... To je še zmer isto, to je še zmer isto, guys. Jaz sem še zmer... Ampak fora je, veš kaj je fora, ker jaz nisem tako len, pač len sem za ene stvari, ki niso pomembne, ampak nisem len za stvari, ki so mi fucking pomembne, to je razlika. Sem kjerkoli druge kot doma. No zdaj, ko vemo, kakšen Kit Armin je, lahko nadaljujemo s tem tudi kakšno zvezo s ona dva imela. No na tej točki je Kit Armin že nekaj časa streamal, ko je Laura hotla nekam iti, on pa ji ni pustil in medtem je še nad njo preklinil. Armin, pusti me ven! Ja, ne greš, ne greš. Ja, grem! Ne, ne greš! Ja, grem! Ja! Ne! Zdaj, ne bom se pretvaril, da sem ekspert za zveze, ampak me načeloma to ne zgleda neki kot healthy relationship. Kle tudi vidimo, da se on realno ne zna normalno sporazumevati in da za vsako mehno stvar on zelo hiter skipi. Javi se, videla si SMS, javi se mi! Halo? Domov pridi, takoj! Ampak, veš kaj, tukaj se vidi, koliko sem pač bil drugačen, pač dejansko sem neki kao hotel biti jak, ampak
Mi ni ratel, zdaj pa sem malo drugače. Kje ste? Alo, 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 jaz se menim s tabo. In evo, tukaj tudi vidimo prave barve naše inspirational osebe. Jo pelet kamer, ti fucking hočeš! No, tukaj sem imel svoj prvi mental breakdown. Tukaj sem imel svoj prvi mental breakdown. Pač, to je dejansko, to je bilo, kaj, februarja 2022, ko se ona prvič, pač, tako, ko je kar šla. Pač, ja, fuck. Kam greste? Kam greste? Pa če noben noč, da ti povem, no? Fucking povej mi! Povej mi! Kaj boš pa naredil? Pršu, majke mi, eksplozu teba! Pač, kle, literally slišite po glasu, da imam fucking glas ko wolf. Pač, da bi se eno nedorastil deček sem bil še kle, ampak to je bilo en let nazaj, ampak... A veš, vse se spremenijo, stvari ful. Vzejte vam eksplozu! Vsi bojo videli! Vem ti mater, povej mi, kam greš! Jaz osebno si ne znam predstavljati, da bi svoje osebne probleme tako rešval, pa uživo prenašal celemu svetu, ampak po drugi strani spet nisem tako blond kot on. Do zdaj smo videli, da je Kitarmin oseba, ki ima dosti očitno neke anger issues, ampak zdaj vam pa predstavljam še drugo plat Kitarmina in to je, da je fucking pička oziroma jokica. Pa boli me, kurac! Povej mi, ki si! Oh, tukaj, kad sem fucking počul, evo, kle, kle sem prav naredil si rdečino stari na, tako, na no, kle, like, tako, tukaj, ne vem koliko se vidim, ampak prav kle, tako, veš, koliko je bolel stari, kaj prosica, ej. Pička ena, oh, fucking nogo sem si zlomil, au. Kjera, ampak sem res bil pussy boy, pač, res sem se jokil, pač, ampak, brat, zdaj me ne boš spravil v jok. Ma, hey, you subscribe. Nobene pare. Does it feel good? Miha Marinček, hvala ti. Najbližje, ko sem prišel zdaj to sezono v Big Tour Brother, je, ko je bila Laura, sem bil blizu, da bi se joku, ko je bila tam, sem bil malo žaljen. Pa enkrat, ko je bil Pero zjutri, ko sem šel na šiht, sem bil gor in sem se zahvalil Perotu za vse, kar je pač naredil za me in takrat mi je malo butnilo, malo solze, ampak nikoli se ne bom več jokil tako, ker sem se rekel, ni šans. Njegova racionalizacija, da rešuje probleme na live-u, je tudi zelo zanimiva. Jaz sem rekel, vse bom dal gor na internet, da vsi vidijo, kakšen sem. In to nič ni fake, to sem jaz, to sem jaz, evo me, vidiš. Haaa, majke mi. Me tak... Ampak sem res bil še zmer pussy boy, model. Če sad to sem jaz, čao. In vsi morajo zdaj videti to, zdaj vsi morate videti. Pač gled to, gled kaša sem, gled ker jadnik, majke mi stavlja. Eto, zardej ne take se stvari. Lobi pa bil lep stream, kulturno obnašan, sej se srcem, kaj se kulturno obnašal. Jaz, da sem se za ta video pripravil, sem vse skupaj mogel pregledati 15 ur, več kot 15 ur Kitarmina. Meni so se možganske celice začele kur, to morate razumeti. To je kolikor, da greš v živalski vrt, greš gledat opice in pol jih gledaš tako 15 minut, ne? Ko se jih je zanimivo gledat za 15 minut. Jo, Blaž, hvala ti za minut, ne? Ampak to ben človek pri zdravi pameti ne bi opic gledal fucking 15 ur. Mal kasneje je Kitarmin zaključil stream, ker se je Laura vrnila, ampak je šla potem spet stran. In kaj je prva stvar, ki jo Kitarmin naredi? Pržge stream in se začne jokat. Pršla je ne šla! Fuck! Ne, brat, ne mi jokat, stari. Sam ne mi jokat, pizda. Fuck, ne moram verjeti tega. Šla je, nije, šla je, pršla je. Kar neki je pršla, fucking težit. In bolj šla in rekla, da gre na chicken in ni. Ej, brat, kaj neka, leto, kaj nek fucking... 10-leten fucking fantek, pizda, ko ga je punca prič pustila v lajfu, pač... Bruh, what are you doing, man? Fucking postojno je šla! To je kolikor, da gledaš otroka, ko se prvič v življenju nauči, da dejanjem sledijo posledice. Ampak da v tem primeru ni enleten otrok, ampak 27 let star mongoloid. Kar me najbolj fascinira.
na tem človeku, je kako je on skos se zdaj jokal, da hoče Laura nazaj in pol iz nule in spet začne jebat mater. Ti zato, ker fucking nisi se držala svoje obljube. Zato, ker si rekla, da boš šla na čik in te ni fucking bilo. In pol čaki, lej, to še ni vse. Pol se spet začne jokat in v roku 10 sekund se majstor spet sfuka. Pušiš mi kurac, umri kurban, umazana, umri. Umri, ker ti mater. In pol ne boste verjeli, spet jo začne prosjati, že pride domov. Lej, ne bom se pretvaril, da sem zdravnik, ampak meni iskreno to zgleda kot nek borderline personality disorder. Na to je še nekaj časa streamil in čez nekaj časa se je končno odločil, da bo ugasil stream. Kaj je bil pa njegov razlog, da se je odločil tokrat ugasniti live? Ma, grem se ga izdrkat. Malo posloj se je pa on usedil v avto in kot vs... Jaz ne moram, stari, kaj? Ne me jebat, stari. Kje si baka smaka, vred? Vsak zaskrbljen fund je začel zasledovati svoji punci, ki se ga je aktivno izogibala. Pač. It's my fucking decision and it's your fucking fault. In then you can cry about it, but it's too fucking... Ej, kleb jaz, majke mi, jo, veš ko sem bil kleb jezen, stari. Kle sem dobesedno... Vse dokler ni šlo ona na policijo in ga prijavila. Zdaj verjetno to se zgodi, če slediš osebi proti njenem dovoljenju, ampak jaz ne vem, nimam izkušenj s tem. Kaj naredi pol Kitarvin, pride domov in vseka še en live. Kaj potem se zgodi? Prijatelj, ki vozi avto, spelje avto, jaz se jih zasledujem. In na to prijatelj zavije na policijo. In na to Laura in njen prijatelj grejo na policijo. In jaz sem bil ono, oh fuck, a se bom zagovarjal, a se ne bom zagovarjal. Model uporablja te live streame kakor svojega osebnega terapeuta. Jaz se do 7 zjutraj nisem zaspal. To? Kuzlal sem res, 4-krat. To je res. Kle, ki sem bil, jaz nisem mogel zaspati. In 3 dni nisem jedel noč, stari moj, još ko sem fucking shujšil. Joku sem se, pogrešil ja, sem. Pa res kot nek največji NPC, glej, govorim kot fucking snemalec David, pizda. Sam jo, pisal sem mi, Laura, prosim, oprosti, deva se zment. Kar mi je pa zelo smešan, ampak po drugi strani tudi malo žalosten, je pa to, da njegova lastna mami mu je tudi govorila, naj neha dajati svoje probleme v javnost. Pa na live-u sem, 60 ljudi je, kle. Čaki, samo. A se mene... Sej se misliš, ja. Ne iznosi svoje probleme životne u javnosti, čovječe, Bože, imat ćeš tam... Baniraj se, čovječe! Potem pa se je model uro in pa 30 minut smilil samem u sebi in pa jokal na streamu, tako skos. Ampak le, veš, ampak fora je, ker jaz sem se kle jokal, ampak bil sem toliko užaljen, stari, pa vem, da ne bi smel to lajvat, pa ne vem, ampak dobesedno sem bil toliko užaljen, pa res sem se počutil uno, pač res uno, slabo. Jebi ga, pač, iris. Sebi se zmenu s njo. Ne moram brez Laure, ne moram. Ne moram brez Laure. Kdo da fuck je Drake Hasbol, a sto ti David in Disguise, pizda? Fuck off, bre. Jaz sem mogel vse to pogledat. Zdaj se jaz milim sam vse. Zdaj naredimo spet skok naprej za kakšno leto, kjer sem tudi jaz osebno spoznal tega človeka. Takrat mi je zgledal tak navaden, benčkan čuden seveda, ne, ker se je tudi tako malo čuden obleko, ampak nič posebenega, ni preveč izstopil. Torej, na tej točki jaz nisem imel pojma, kakšen je on čist res v resnici, pa tudi nisem vedel, kaj je on včasih počel. Sem pa zelo hitro ugotovil, kakšen je on v resnici. Med tem časom sta on in pa Laura spet prišla nazaj skupaj, ampak ravno takrat sta šla spet narazen, oziroma bolj natančno Laura ga je spet pustila. In v klasičnem Kitarmin stilu on ni mogel reševati problemov sam in je vse objavljal na story. To je punca! Ja, glej, už ko sem klepo pizdo, stari. Beži ven! To je fucking, evo, klej, Laura. To je punca! Ti nehvaležno, Shen.
ne hvaležnaš. To je bilo kaj, zdaj enkrat. Da mu vse zate in ti priješ in pripelješ kle ljudi, da se odseliš van z fleta. Hvala ti, mamu ti jebem. V naslednjih dneh je pa Kitarmin objavil tako vsaj ene 30 storijev, jaz imam ogromno screenshotov, kjer se je tako brukal na Max. Rad bi podaril, da je to človek, ki iz nekega razloga dela na UKC-ju in se tam ukvarja z ljudmi. Jaz osebno, če bi svojega starega ata mogel pelat na UKC, bi bil več kot samo zaskrbljen, če bi padel v Kitarminove roke. Zdaj tudi ne vem, kaj on tam dela. Čist možno, da puca VC-je, ali pa tudi čist možno, da ne dela tam, pa je sam na psihiatriji. In po vsem tem, ker ste zdaj videli, je majster zgubil čist kakršnokoli spoštovanje še imel od mene. Tako da pol, ko se je začela četrta sezona Big Troll Brotherja od Pero Martiča, sva z Juretom skovala plan, da bova malo prcala tega Kitarmina. Sve sem me izdel, da je bilo fucking eksponiran, kaj Jure me je tako iz prve začel jebati v fucking glavo, in pol je še, ki ga je še Urbanija beku, sem takrat res fucking popizdil in sem bil na fuck off, stari, ne boš me jebo, ma za noben na. Hey, you subscribe. Ja, živo, Does it feel good? Yo, še en subscribe imamo D3I3U3, hvala ti za subscribe. Ime je Jure. Dobrodošel. Imam punco, stisnite like, momci, ajde, gremo do motherfucking 100 lajkov, če nam bo ratalo, don't spread do 100 lajkov, je bilo super. Hvala vam vsem, gledaj koliko nas je, 47 ljudi na fucking live-u. 87 lajkov, brat, mamo, insane, hvala vam. Ful sem zaljubljeno, vano. Si, Jure, ti ena pička, stari moj. A tu je se. Pička! Se blondin soglaša. Jaz sem isto, imam veliko kmetijo doma, pa imam... tako, ene par koničkov, pa je tako, mislim, a šta Laura ima rada te koničke, ane? Ampak najraj pa jaha samo mene, ane. Bravo, Jure, bravo! Ej, tu! Ti si autist! Kaj misliš, da Laura bila autistom? Povej mi, kaj še ne vidimo! Malo kasnej se je majster tudi slekel in začel fleksat svoje mišice. Ej, kako je to? Kjero mišica, lega! Sem ga tudi vprašal, kaj on realno dela na UKC-ju. Kitarmin, dej povej, kaj delaš na UKC-ju? Jaz grem van. Jaz si Beno. Te planice pa tu rihtaš, recimo. Reda je, Kitarmin. Kašnikrat, ja. A tudi? Aha, okej. Ja, pa tablete delim kašnikrat, ali pa... Se pravi, imel počo... Kdo pa še njemu tablete delit? Prače reči. Ni šan, skoliko ljudi ste že obol? Ni šan. Na naslednjem klipu pa lahko tudi vidimo, da Kitarmin zelo rad dela prazne grožne. Model je huj kot čivava. No, res, no, ja, še ne druga stran. Vse kosti v tvojem telesu, pizda ti materna. No, dej, prid, ajde, prid sem, pička, ajde. Ej, ajde, vidim. Ale, ko sem strigar v Kleo Wolfa, dej še enkrat, pogledajte, majke mi. V tvojem telesu, pizda ti mati. Lej, ko sem ga strigaru, glej. No, dej, prid, ajde, prid sem, pička, ajde. Da te vidim. Pička, kaj, da pakim vrtniko. Kam ne prid, povej. Prid! Kam ne prid? Kje si Primož Bračič, hvala ti za subscribe. Povej naslov. Prid! Povej naslov, pič. No, s njim napisal, ajde. No, dej, ajde, no, dej. Kaj ti misliš, da mu zapravlju energijo pa kisik za... Zate. A, zdaj si je pa že vstavljeno. To pa zmaga. No in ko smo želih pri praznih grožnah, klip, na katerem Kitarmin pravi, da če bi šla midva boxing meč, bi me on prefukal. Urbanija, visoki Kitarmin boxing meč. Pa jaz bi prefukal, jaz bi stari moj nokautiral Urbanijo, jaz ti povem, stari. Ni šans. Če gre Urbanija z mano boxing meč, jaz ga nokautiram, stari. Prosim, klipite to pa mu pošljite. No, spoh kaj ni debate, stari, res. Drgat smo se že menili s Perotom za ta boxing meč, ampak da zdaj povem še na svojem YouTube kanalu, jaz sem Kitarminov izziv za boxing meč sprejel in se bom tudi zelo dobro pripravil na ta boxing meč. Pod nobenem pogojem ga ne bom skancelil, se pa bojim, da bo Kitarmin taka fucking pička, da bi ga on skancelil. Pač vi se ne zavedate, s kakšnim užitkom bi jaz od koraku vril s tem fucking retardom. No, pridi, pa te ubijam, pička ti materna. Ti ne veš, kaj se meni utrga. Ti ne veš, kaj se meni utrga, jaz bom zaklal enega nekoga, majke mi. Torej zdaj pa še pride razlog,
kaj je bila pika na i, da sem se odločil narediti ta video. Na tej sezoni Big Troll Brother je bila ena zelo prijetna punca Katerina, ki je žal naredila napako in izpadla. Ne je bilo full bad, videl se je, da pač šlo je na jok in Kitarmin se je iz njega razloga odločil, da jo bo zajbal. Pravilni eventa. Katarinca moja, na sekeri se... Ampak to je meni toliko bilo smešen, pizda. Re, sorry Katarina, jaz imam red Katarino, ampak le sem pa mogel izkoristiti šanso, da sem se režal v faco, stari. Kjer je za Katarina, se bo še takih scen. Da ti, Katarmin, Katarmin, ugasen se pička, mejkna. Pa, če si profuknen od glave, stari. Se joka, si se pač. Si retardena. Dobili se modeli. Pička ti mater. Aj, lej, ko je bolj buklo. Kje si baka smagal, vaj, subscribe. Katarmin, a lahko nehaš? A lahko greš dol, Katarina, hvala. Obnašen sem. Fetino. What the fuck? A ni tako, da ti z ljudmi delaš, Kitarmin? Pa, še res ne razumem, kako... Ej, se sam Big Troll, brada. Se sam Big Troll, brada. Dobre ni ovo varnost, ali? A kako greš? Gal? Katarina, peni nopita! Gala, si draš, a si v redu, gal? Dej, bro, Pero, odstrani jo, prosim. Hvala. Meni je bilo to toliko težko videti, da greš ti punci se smejati v glavo, jo zajebavati in zafrkavati, medtem, ko je ona dost očitno potrta, se joka. Mislim, to moraš imeti res hude mentalne težave, da greš to početi. A se ti mene bojiš, Katarina, da bi jaz tebe kaj zadavil, kaj, da bi da se me odfukalo, da bi kar skočil na te, bi te posilil, bi te pojebil, bi te ubil? Ampak hvala Bogu, na tem svetu obstaja karma in samo eno uro kasneje je Kitarmin naredil napako, itak valda, ker je kloven in tudi sam izpadel. Ampak dobro, veš kaj, jaz bom dal like, še zmer bom dal like, pač... Ja bom dal like, pač za trud, no. Dej lajkite fucking ta video, lej, sam zato, ki se potrudil, no, pizda. Ne se subscribe-at, sam lajkite mu video. Ne. Ne, ne. Aj, show. Show je. Oh, kle sem izpadel. Ja, evo, kle sem izpadel. Ker je kloven in tudi sam izpadel. Ne. Ne, ne. Aj, show. Show je. Ne, ni šans. A sam je zajebil. Kaj sem pa zajebil? Ej. Da ne smeš kamero glasniti, če se ne... A je Kitarmin ven? Zajeb. Ni šanc. Da ne smeš kamero glasniti, če se ne... Kloven! No in ker je bilo toliko govora o tej punci, ki je pustila Kitarmina, jo je nekaj dni kasneje Sparke povabil k sebi domov. Kaj boš rekel na tole? Oj, Laura. Vidiš tega blondinca tu? Oj, Laura. A ni to ta, ko ti gre najbolj na živce? To je ta, ja. In ni trajalo dolgo, da je Kitarmin spet začel žalt. In ta tvoja majca, Laura, je naj fucking... To je moja majca. Najgrša majca, ki sem videl fucking life. To je moja majca, to je fucking lacoste majca, bitch. Fuck you, moja majca je boljša, fuck you, bitch. Tudi dobimo verjetno že pričakovan odgovor, zakaj sta šla narazen. Ja, mislim, to pa, Kitarmin se obnaša tako, ko se obnaša, a veš, če ti nekdo pač reče prasica ene desetkrat v eni uri vsak fucking dan, ni glih dobro biti s tem človekom ali nekaj. Zdaj pa za konc vam moram pokazati še eno šokantno zgodbo, ko je Laura povedala v Kitarminu. Model je šel do tako 80 let stare sosede in jo vprašal za sov, a ne? Ampak največja fora je, da je pač sov sva mi dva imela doma, razumeš? On kao, šel sem po sov za jajca peč, jaz ko, a majke ti, nimaš soli doma, ne me fucking jebat, stari, kaj? In jaz ko, pač fora je, a, bom povedala od začetka, jaz dobim klic, razumeš, hodam jaz iz šihta in jaz vidim, da me je klicala lastnica od stanovanja. In jaz tako, ko je kurec, ok, whatever, ajde. In jaz jo kličem nazaj in ona tako kao ena neprijetna situacija in kao klicala me je soseda, da se je dva dni nazaj zgodil neprimeren incident. In jaz tako, prosim. In jaz prijem domov in skozi vrata sobom in takoj sem ono, Armin, what the fuck si ti naredil, stari? V glavne, in pol on men kao, jaz ko sem poskov, jaz ko majke ti, to ne bi bilo neprimerno, stari, daj povej, kaj si zares naredil, a ne?
In tip je fucking pokazal kurac sosedi! Ker kralj namal je vrat, no. A pa največja fora, jaz njemu reču, zakaj da fuck si to naredil, si ti prizadet. In on meni reče, hor nisem bil! Ker kralj, brat, Kitarvin King, brat, fuck, nerealno. Ja, ne vem, če sploh še kaj treba dodati, no. Ta babica se mi res smil, najverjetno je dobila posttraumatsko stresno motno, Kitarmin je pa pač v pravem smislu opica, ker se ne more nadzorovati. Zdaj pa, kar bom še povedal, ne moram potrditi, ampak so mi pa to povedali Kitarminovi bivši prijatelji, ko so mi tudi pomagali zbrati veliko videov, posnetkov in pa slik v tem videu. Rekli so, da jim je velikrat sledil, jih zasledoval, da je kradel zdravila na UKC-ju in jih pol kasneje prodajal. Za piko na i so... To pa ni res, da sem jaz kradel fucking zdravila na UKC-ju pa prodajal. To je fucking največja laž, ki sem jih slišal v tem videu. So pa tudi povedal, da se je enkrat bez slikal z mrtvim pacijentom. Zdaj še enkrat nič ne morem potrditi, ampak to so mi rekli. To pa fucking ni res, stari. Fucking, daj pošli mi to sliko, da jo vidim zdaj. Glede na njegovo obnašanje pa tudi ne bi rekel, da je to tok nepredstavljivo. Ker pa vem, da Kitarmin tudi gleda ta video, imam zate osebno sporočilo. Armin Klokič, ti si eden izmed največjih retardov, ki sem jih spoznal v življenju. Priporočam ti, da si dobiš profesionalno pomoč in se malo spraviš v red. Kar se pa tiče najinega boxing meča, če odpoveš, si največja pička. Oh, fucking hell, fucking hell, stop. Ah! La, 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 wait till I get my money right. I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'd be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get the message. I feel the pressure under more scrutiny. And what I do, act more stupidly. Bought more jewelry, more Louis V. My mama couldn't get through to me. The drama, people suing me. I'm on TV talking like it's just you and me. I'm just saying how I feel, man. I ain't one of the Cosby's, I ain't go to hell, man. I guess the money should have changed them. I guess I should have forget where I came from. Wait till I get my money right. Then you can't tell me nothing. Yo, excuse me, was you saying something? Uh-uh, you can't tell me nothing. Bitch, you can't tell me nothing. Uh-uh, you can't tell me nothing. Ej, ok, moj komentar za video, pač, ok, pač, chill, jau, jau. Tipo je na redu, pač, potrudil se je, no. Tako da, Urbanija, hvala, pač, dober trud, več publicitete meni, hvala. Po drugi strani, pač, pa, fuck you, pizda, fucking, a ne znaš delati drugega konteta, kada sam govoriš o meni, pizda. Pač, uno, fucking, nared si svoj life. Deli content za se in fucking odjebi mi iz life-a, stari. Kad će ti misliš da me boš tokatirao, se sam fucking loks usereš u gače, kad te omijes mada fucking life, fucking left hook dobiš, stari. You're down, bruh.